orh, imam zdajle še malo več kot 8 let. In pa 7 let, totale 8 let je bil res prav užitek. Ta prvi let je bil težko, ker se moraš ena druga navaditi. No. Sam krokarji so dost pametni, potem pa eno leto traja in potem pa je rasto eno takšno prijateljstvo. Če želite imeti zaljubljenčka krokarja, vas čaka veliko dela. Krokarji se namreč zelo navežejo na ljudi. Tako je Orhan zraven tudi takrat, ko Krištof je in spi. Delo, prav fizično delo, ja, precej, ne? Moraš pobožati za eno uro na dan, fizično. No? Drugač pa delo ni ne vem koliko, samo moraš biti vedno skupaj s krokarjem. Oni so zelo družabne ptičke in moraš biti skozi sraven. Morate imeti en poklic, ki lahko imate kroka res cel dan sraven. Koga ima takšen poklic? Bolj malo, no. V pisarna, če enkrat odleti, potem pa vse pismo letijo okrog, ne. Je, ni tukaj enostavno in to so stvari, ki treba premisliti. Kroka med je ni samo, da imaš doma in konc, no. Ti moraš biti skupaj s krokarjem in to skoz. Če ne dobi pozornosti, ki jo zahteva, zna Orhan zelo jasno pokazati, da mu to ni prav nič všeč. Enkrat je šel dol v vrt, pa je čakal, da pridemo mi ven z vrata. Potem pa se je enkrat še obrnil, da res gledamo. Potem pa je šel do kraljske tulipan, pa tak. Po vrst je vse očipil. Potem pa je takoj odletil noter, v okno noter, gor, v kletko noter, tam pa cel dan sedel, pa ni bil nič. Ne? Sam je pokazal, da to je bil malo preveč. Krokarji niso nevarni, so zelo krotki in se ponavadi bojijo ljudi. Tako kot velja za vsako družino, pa se tudi v takšni s krokarjem kdaj sporečejo. Mene je enkrat orang, ker sem mislil, da treba kremple skrajšati, totalna neumnost. Sam smo bil pa trije, ker smo držal kroka, pa jaz sem mislil, da pa toliko hodo ne bo in pa potem pa je skljunom enkrat tak nadijo in sem imel eno lepa, globoka lukna v nos noter in fejs bolijo. Krokarji se najraje igrajo tako, da skrivajo stvari, ki jih potem vi mrzlično iščete. Krokarji tudi v naravi menite, da so na svet samo za dve stvari, za jest in za igrat. Če gledate krokarji v naravi, samo se igrajo, delajo berarije še pa še.